קפיטן, אני עוד פלוי יתה, נוצוי! יו, שזניקה את שעסה. אני במובות שמען כתב של מוש. מה? זה לא סן, פיסה או צ'סו פיסה זה צ'לנקה. Kako govori? Članke za časopise. Stolpec za stolpcem, v različnih stvareh. O čudnih domislicah, v trinkih, blodnjah svojih nemirnih možganov. Iz obupa sem izbiral najbolj nenavadne teme, ki so mi nalagale dolgotrajne napore in ki jih ni hotel nihče objaviti. Ko bi človek na tak svetu dan vsaj prišel do kakšne hrane. Pred mesnico je ženska prodajala klobase. Spredaj ustih je imela samo en zob. Njen obraz je name takoj napravil odvratil vtis. Dolgi rumeni zob je bil videti, kakor majhen prst, ki je rasel iz čeljusti. In njen pogled je bil, ko ga je usmerila proti meni, poln klobas. V vsakem primeru je treba napisati članek s toliko in toliko stolpci. Neplačana najemnina, gospodini in dolgi pogled zjutraj. To se mora končati! Kaj če bi se vrnil na pile stredet in dobil svinčnik nazaj? Še zmeraj bi imel čas, da bi napisal kar precej, preden bi sprehajalci napolnili park. Ko sem prišel na vznožje slac bakna, sem prehitel dve dami. Bil sem uskipljive volje. Jezi sam nase zaradi dogodka s svinčnikom in hudo razdražen zaradi vse te hrane, ki sem jo pojedel na prazen želodec. Gledam jo v oči in si v trenutku izmislim ime, ki ga nisem slišal še nikoli. Ime je z drsečim živčnim zvokom. Ilajali! Gospodična, knjigo boste izgubili. Knjigo? In rečem si, to je najboljše, kar sem kdaj prebral. Počutim se na vrhu. Svoje pisanje tehtam v roki in ga takole na oko ocenim na 5 kron. Nikomu še na misel ne bi prišlo, da bi barantal za 5 kron. Nasprotno, tudi 10 kron bi bil izjemno ugoden nakup, glede na vsebino. Niti po naključju tako izjemnega dela ne bom opravil za ston. Kolikor vem, takšni romani ne ležijo na cesti. Pišete vam, očitno pobiram oči. Čisto preveč ste, kaj vem, vihrali. Padam. Padal sem skozi zrak kot svinec. Tako je, ko umreš, sem si rekel. Zdaj boš umrl. Lahko vam damo nekaj predujma. Ne, hvala. Ni mi še hudega. Ampak vse eno najlepše hvala. Na zvidenje. Zelo lačen sem bil. Na cesti sem pobral trsko, da sem jo že večil. Pomagala je. Kako da se tega nisem spomnil že prej. Moj freton je sprejet. Takoj so ga poslali v tiskarno. Nekaj manjših sprememb. Pravil nekaj pravopisnih napak.
iskazujem nadarjenost. Objavljeno jutri. 10 kron! Nedoločen strah, ker nisem imel več denarja. Spet se me je lotevala lakota. Vedno sem že shujšal. Ampak zdaj pa hočem, da greš z mano. Ampak ne grem na tak način! Seveda nek drugi greš! Ne! Kako vam je ime? Marije! Poslušajte, no, Marije! Jebla! Ali si mislite, da spadam med tiste, ki pohajajo po noči po ulicah in lovijo deklice? A ste v meni res mislili kaj takega? Hormala! A ste vam rekel kaj neprimernega? Hormala! A ste boste vnašati za to? Jebla! Se jaz, jebla! Če ima slope na mene! Če pa je vas kratko! Odgovoril sem vas! In vam sledil tistih nekaj korakov! Zato da bi imate tako! Poste še! Mimo grade! Moje ime je to in to! Kaj pa njega prika, da prav zdaj tukaj pišem izjemni finale svojega članka? Mraz je postajal prehud. Obupan in preplašen sem se odpravil v svojo sobo. V svoji zamaknjenosti sem nekaj časa ležal buden in si zamišljal Ilajali poleg sebe. Razširil sem roke, objel samega sebe in poljubil zrak. Zadnji ste bili kar predrzni, ko ste bili pijani. In ste mi sledili do doma in me nadlegovali svojimi duhovitostmi. Knjigo boste izgubili, gospodična, prav gotovo boste izgubili knjigo, gospodična. Foj, to ni bilo lepo od vas. Kada sem predolgo delal, sem pozabil iti pravi čas na kosilo, kada sem moral veliko razmišljati. To se je dogajalo dan za dnem. Moral bi se spomniti, ampak sem vedno znova pozabil. Pri Bogu v nebesih, da je res. Pogosto sem tudi imel veliko denarja v žepu, pa si vseeno nisem kupil hrane, ker sem pozabil. Me slišite! Vseeno nisem omrel. Besede, kakor velike sluzaste živali, gumazijo iz tih otroških ust. Strašljive zmerljivke. Kakšna neumnost je pa to? Vem, dala mi ga ena dama. Kaj je taj še vedno tukaj? Pred se izginete v okužica, ali policijo. Van! Premeri ga pusti! Vse ti ni neč naredil. Neče nastopiti dostojanstveno. Tako se ravna živalni. Kar naj imajo? Zverine!